Ej, sem zdaj smo samo še tri, a to sploh bomo lahko sfolgal. Ja, pa jaz sem že naredila seznam, koga bi lahko poklical sam. Ne, si rekel, da... Po mojem bi rabil kakšnega novega, ne. Kaj bi rabil, kakšnega pridenga? Ja, lej, ja? Tale tukaj že pol ure neki toče, zgleda priden. Ja, lej, ta nam bo kamero, če naj drugega okoli nosu. Ja, lej, na, bi neki jaz sam, ne rabimo sam pridne ljudi, rabimo še tiste, ki so pametni, dejansko. O, lej, ja, tole, ja, tam knjižnice. Pa še očalama, ej, što pomeni, da spametno. Ej, vidva. Pejte sem, pejte sem. Ej. Pejte sem, boš poj delal, pejte. Zdaj si zaslužil malco. Mislim, da imamo ekipa za nov džumbus. Nova ekipa džumbusa. To je nova ekipa džumbusa, ki bomo z vami vsak mesec. Ali pač ne. Ali pač ne. V Medvodah se pripravlja Evropski dan, zato sem poprašal nekaj mladih, da mi povejo, koliko sploh vejo o Evropski uniji in njihovih institucijah. Jaz sem Kristjan Štancar iz Lama pod Storžičem, to je okrožje Tržiča. Star sem 17 let, pa hodim na srednjo šolo IGSŠ, ekonomska gimnazija in srednja šola Radovljica. Smer medijska tehnika. Jaz sem Jan Šorin, prihajam iz Verja in sem približno 18 let star. Ja, dober dan, jaz sem Maj Rebol, sem star 17 let in hodim na gimnazijo Šentvid. Zanimam se za film Teko. Ja, jaz sem Matic, prihajam iz Pirnič, sem star 18 let. Živa, jaz sem Katarina, stara sem 20 let in študiram pravo. Po eni strani sem mi, ker glede na to, da pač tako smo lahko enotni, pa da se pač tako veliko hitreje poveže, pa tako nasploh take stvari, pač naprimer to, da ni treba, ne vem, plačevati za pač tako, da hodiš iz ene države na drugo. Ja, jaz zelo malo načeloma vem politike, ampak ja, načeloma bih pa rekel, da ja. Evropska unija se mi je že od začetka zdela super ideja. Mislim, imamo vse te države, ki so nekako napol povezane, kakor samo s tem, da smo med mejami povezanimi. Ampak to, da imamo skupaj povezane finance, da si lahko pomagamo drug drugmu, to se mi je vedno zdela dobra ideja. To se pravi, da smo kot sosedje in da si kot sosedje, tudi če nismo dobesedno sosedje, da si pomagamo. Pač meni se zdi, da je dosti v redu, tako da. Zato se mi zdi dobra ideja, ker omogoča ljudem več zaposlitve pa več izkušenj. Recimo študentom, meni se to zdi najboljša ideja glede Erasmusa, da nam omogoča, da dobivamo neko znanje in izkušnje, katere bi malo težje dobili tako na svojimi sredstvi. Evropska unija nam pa pri tem pomaga. Mislim, da se bo ene par držav še v prihodnosti odcepali. Ene par se jih bo mogoče dodali novih. Ne vem, pač zdi se mi, kada če ne bojo malo spremenili mišljenja, kar se tiče pač tako nasploh, tako zadnjih pač teh stvari, ki so se dogajale, da bojo mogli pač tako nekaj definitivno spremeniti. Ne vem, a se je do zdaj veliko spremenil? Mislim, da se ni. Zdaj se ni zelo veliko spremenil v bistvu. Pač tako na prestolnici je pa Bruselj, ni tako? Ti, ne vem, no, težko bi rekel, Anglija je tako razvita država bila že tako in tudi, ko ni bilo EU, je bila Anglija že tako sama po sebi dobra, ne. Medtem, ko je vse te naše manjše države, ne, pa se mi zdi, da vse ne rabimo neko vezo obdržati, tako da mislim, da bo EU ostal in nekatere države bile razvite, mogoče Francija bojo tudi se odločile, da bojo kar šle. Medtem, ko ostale druge države, bomo pa ostale dokaj povezane. Če pa ne z EU, pa bomo kar še nov program najdeli. Meni se zdi, da bo najbrž šlo vse še bolj dol, pač če je najprej Velika Britanija, pol bo najbrž še kakšna druga država, dokler ne bo nič več ostal. Meni se zdi, da to nima neke tako bistvene vloge, da je Velika Britanija šla ven, ker še vedno je ostal velik držav. Je res, da je ekonomska dost močna, močno združeno kraljevstvo, ampak se mi zdi, da bomo zmogli tudi brez. Vem, da so, vsaj na naši šoli, so ene tekmovanja, kjer pač tako, pač da, mislim, da so ene debatirni krožki, pa da greš pojti tudi na Evropsko unijo. Sam nisem prepričan zdaj. Ja, včeraj sem snimal neke izjave za neke študente, mislim da, in so predstavljali kot neko potovanje v Francijo, na Kre. In naj bi se lahko pred temu še spoznal z nekimi evropskimi poslanci osebno? Ne, tega nisem jih raziskoval.
sem bolj, ne vem, kako bi sodeloval na teh področjih. Ne vem. Ne, to pa res ne bi vedela. Kaj z Erasmusom zih se najde? Lahko to okej. Ne. Ja, jaz sem šel z Erasmus Plus. Mislim, da jaz sem šel v prakso v tujini, v Budimpešto, za 3 mesece, torej 3 tedne. In ja, pač ne vem, zelo zanimivo je bilo videti, kako poteka pač delo nek izven Slovenije dejansko pač in kako življenje tam poteka. Največ, kar bi rekel, je, da sem mogoče enkrat s prijatelji delal en video, s katerimi smo, ki smo ga poslali na tekmovanje za neke vrste EU. Ne, nekaj tazga, drugač pa ne lih. Ne. Nisem. Nisem. Žal še nisem, ampak imam namen drugo leto. Prosim, sam pejte pogledat 10. marca na ta Evropski dan in se malo naučite, ker zdaj sem videl, da znate bore malo. Poglej, vse česar se luč dotakne, zdaj najno. Mraka in Petre ni več. Zaproti je zdaj najna rubrika. Midva sva Urban in... Katarina. In bova zdaj prevzela Zaproti. Za prvo temo sva rekla, da bo eno lahkotno, fan temo obdelala, namreč služenje vojaškega roka. Jaz sem proti temu, da bi služil vojaški rok, ker sem 70-kilski fantič, ki bi umrl. Medtem, ko je Katarina... Za. Meni se zdi pa to dobra ideja, zaradi tega, ker bi se mladi lahko naučili discipline, nekih vrednot, ki jih zastopa naša država in tako naprej. No, pa se kar lotva. Jaz sem tudi za služenje vojaškega roka zato, ker bi se mladi naučili discipline in nekih vrednot. Ja, sam, poglej, to se lahko naučiš disciplino, če greš k skautom, če greš k tabornikom, a pa če imaš doma dobro vzgojo, ker sicer malo manjka, ampak se mi zdi, da se da upeljati. In s tem, ko bodo to doma starši delali, ne bo treba dati državi tok in tok denarja za to, da bomo imeli neko vojaški rok. No, ampak še vsem se mi zdi, da neka dodatna vzpodbuda k disciplini ne bi škodovala. To imajo potem borilne veščine, imajo kakšne razno razne obšolske dejavnosti in sama šola bi mogla tudi učiti discipline. Imajo šolo v naravi, kjer se to lahko učijo, kjer spet je veliko cnejško, ker da za vsakega posebej naredijo neko uniformo in vojaško usposabljanje, ker to ni zaston in bomo plačevali to davkoplačevalci. No, še ena stvar, zakaj se mi zdi to neumno, je zaradi tega, ker davko imamo že tako preveč in potem, da bi uvedli še neko obvezno vojsko oziroma obvezno služenje vojaškega roka, bi potem potrebovali neke poveljnike, ki bi učili in usposabljali vse novince, potem bi potrebovali več vojaških uniform, ker pač ne morejo biti tam v trenerkah in adidaskah. Potem potrebovali bi več nekega orožja, s katerim bi se lahko trenirali in to gotovo ne bi plačala vojska s svojim denarjem, ker dajmo roko na srce in ga nima veliko. In kdo bi potem to plačeval? Davkoplačevalci. Sicer se strinjam s tabo, da je to nek dodaten strošek, ampak vsen bi ta strošek pomagal pri obrambi države, da bi bili bolj močni v primeru, da bi prišlo do vojne. Prav tako pa bi to bila neka investicija v mlade, da bi bili bolj fizično aktivni tudi in posledično bi se lahko tudi izboljšalo malo zdravje teh mladih in posledično zdravje države. Pa Katarina, jaz nočem biti vojna. Jaz nočem biti vojska, jaz bom te umor. A veš kaj, ne, če si toliko cool, bi mogli pa še ženske služiti vojaški rok. Zakaj pa ne, si smo vsi enaki. A si še toliko za? Sem za, ker jaz bi šla brez problema. No, ok, zdaj si me malo uničila. Zgleda, da si zmagala tole. Jaz nisem bil dost močen, sem preveč šibek. Tako da čestitke. Hvala.
Ja, moja zgodba je kar zanimiva. No. Moja želja velika je bila, da bi vedno delala nekaj v povezavi z ljudmi. Tako da sem bila pa tista pridna osnovna šolka, odlična, zato je bila najbolj logična izbira, da grem na gimnazijo po osnovni šoli. Kar sem tudi naredila, sem zaključila Kranjsko gimnazijo. Potem sem se naprej upisala na faks, ampak ta moja želja še vedno tlela. Tako da sem poleg fakultete se odpravila še v Ljubljano na srednjo zdravstveno šolo, kjer sem naredila oziroma zaključila srednješolsko dodatno izobraževanje za kozmetičnega tehnika. Tako da to je bila moja poslovna pot oziroma šolska pot, no. Poslovna, kar takole pa narob, ja, takole še drugo novo prosim. Ja. Poslovna pot je bila pa zelo razgibana, ampak zdaj na konc koncov je v bistvu me pripeljala točno tja, kamor želim. Tako da imam svoj kozmetičen salon s poudarkom na pedikuri. Zelo veliko delam tudi na področju celotnih Medvod, tudi pedikure na domu. Ja, jaz mislim, da v prvi vrsti mora to biti človek, kamarad, so ljudi. Ker to je poklic, ki v bistvu zajema oboje stransko spoštovanje. Tako spoštovanje stranke, kot pa tudi stranka spoštuje tega, ki mu ta, to nego opravlja. Kot vidite, je zelo pomembna zaščita pri tem poklicu. A ne? Vedno delamo s sterilnimi inštrumenti, zaščititi moramo sebe in pa svojo stranko. Je pa ta poklic zelo zanimiv, ker je v bistvu zelo ima odprte možnosti. Lahko s tem poklicom si na samostojni poti, lahko pa pač nekje delaš v enem salonu, v enem studiju in se priključaš timu, kozmetičark oziroma pedikerk. In pa vse umestne variacije so mogoče. Tako da za vse tiste, ki imajo podjetniško žilco, odlična priložnost, ravno tako pa tudi za tiste, ki bi radi delali naprej v timu. To je pač srednja šola na zdravstveni, srednja zdravstvena šola, program kozmetični tehnik. In je zelo zanimivo, ker recimo en izmed predmetov je tudi latinščina. Zato, da prepoznavamo sestavine, ki so na kozmetičnih preparatih. Potem farmakognozija, okvarjanje z zdravilnimi zelišči, potem mišice. Za masaže, da veš, katero mišico prijeti, katero mišico zmasirati, katera mišica je zakrčena. Glede same pedikure, je nekaj so osnove, je teorija, po drugi strani pa zelo veliko tudi prakse, zato da prepoznamo vse bolezni, ki se lahko pač na nogah in na stopalih pojavijo. Najbolj pogoste bolezni oziroma pač težave, tegobe, ki jih imajo stranke, so glivice in glivična obolenja, potem otiščanci in pa kurja očesa, potem oraščeni nohti in pa trda koža. Jaz sem zbrala ta poklic v bistvu zato, ker neskončno uživam ob tem, kar delam. In sem absolutno mnenja, da če bi vsak delal v življenju tist, kar rad dela, bi bil vsak poklic lahko pravi poklic. Vsak, recimo en primer lahko povem. Mene neskončno osrečuje, imam eno stranko, pri kateri se oglasim dopoldan. In jaz pridem, pa ta gospod me počaka zjutraj s kitaro in v tem času, ko nekako namaga noge, noge mi zaigra na kitaro. A je kaj lepšega, kot da imaš poklic, da zjutraj ob 9 zjutraj ti nekdo zaigra za dušo? Ali pa recimo en drug primer je, sem imela gospo, ki mi je potem zaupala, da v življenju še ni imela odprtih sandal, zato ker je imela pač tako skrivljene in pa neurejene nohte. Da ima cela poletja nosi zaprte čevlje. V bistvu je to skor nedojemljivo, ampak je. To so pač skrivnosti, ki jih vsaka oseba v sebi nosi. In jaz sem zelo hvaležna, če ljudje se lahko toliko sprostijo tukaj v mojem salonu ali pa v mojem obisku, da mi te svoje strahove zaupajo in da jim lahko pomagam. Seveda tudi mladi, tudi fantje, tudi dekleta. Tako da zdaj, ko pred poletjem, bo to absolutno must do, ena izmed stvari, ki jih imate na seznamu, tudi mladi. Noge, nohte, pete je treba urediti pred poletjem, zato pa
Nikakor to ni stvar samo za stare in nikakor pedikura ni samo za ženske. Ja, seveda, ne vsako stvar ima dve plati. Mogoče je tukaj še najbolj, saj mene osebno, me skrbi ali pa največ pozornosti posvečam varnosti. Varnosti pred okužbami sebe in pa strank. Vedno je treba biti zelo previden, delati z sterilnim orodjem, z izkušnjo, z občutkom, da se slučajno stanje ne poslabša. Kajti lahko imamo primer, ko se oglasi stranka z okutnom, oraščenim nohtom, kjer pride lahko tudi do lažjih, blažjih krvavitev. Ampak potem so pač že stvari, kjer na podlagi izkušenj presodam, a je potrebno, da se stranka oglasi pri zdravniku oziroma pri kirurgu, a je zadeva pač do take stopnje razvita, da se lahko še jaz ločim. Osnova je, mi mu rečemo, brusilni strojček. To je pred leti, pred desetletji se je večina pedikure delala z rezili, zdaj se pa pač gre razvoj naprej in delamo s finimi vrtilnimi inštrumenti. To so brusi in pa razna rezila. Zato potrebujemo eno tako osnovno enoto z zelo visokimi vrtlaji, pri kateri reguliramo število teh vrtlajev in pa tudi regulacijo, v katero smer se vrti, zato da v pravo smer noht tudi uredimo. Ta strojček ni uporaben samo za nohte, ampak tudi za odstranjevanje trde kože. Še poseben poudarek pa pri odstranjevanju otiščancev in pa kurjih očes. Poleg tega strojčka in pa brusov, ki jih imamo, so zelo pomembna ta ročna orodja, kot so klešče, škarice, razne pilice. To je osnovno lupa, ne, da imamo dovolj svetlo površino, da vidimo, kaj delamo in pa dobra osvetlitev. Lepo pozdravljeni, danes so z vami kuharska mojstra Katarina Črnivec in Matic Herceg. Katarina je nova pečena džumbusmanka, ampak smo jo že kar kujem ponucali, se pravi v kuhni, da vidimo, če je tako, kaj je treba biti. Ok, Katarina, kaj bo danes v bistvu sploh delala midva? Danes bova delala omešana jajčka. Kakšna pa so ta omešana jajčka? Ker vidim, da imaš neke druge sestavine kot samo jajčka. Ja, najprej bova pa pekla paradižnike, pa bova pa zraven jajčka še omešala in to bo odlično. Naj samo dodam, da jajčka so iz domače kurice in tudi paradajz iz domačega vrta, da ne bo slučajno kakšnih pritožbki. Ok, se pravi najbolj, da se... Kaj pa še tu? Tukaj pa imam, moja predraga sestrična mi je naredila sol s čilijem, tako da bo malo zažgal. Ok, super. Ampak pa izbiri, lahko ne naredite tega. Ok, bomo kar začela z današnjo eksperimentacijo. Jaz bom dal noter puter, oziroma še na začetku bova povejala to, stroške res nimate veliko. Puter, 7 gramov putra, oziroma natančneje polovico putra, date noter. Zdaj bo Katarina delala nadaljne. Zakaj bi so ta hrana priporočljiva? Glede na to, da smo študentje, ti kar deli, Katarina, je zelo priporočljivo, oziroma večina študentov nažalo zna samo skuhati jajca. Zakaj si ne bi to stvar malce popestrili in naredili obrok malce bolj zanimiv kot ponavadi? Katarina, kako ti gre? Odlično. Si zadovoljna s temi domačimi paradižniki? Paradižniki, super so. Pazi, da se ne boš orezala, kaj ti zdravstven dom danes ne dela, tako da, ker imajo dopust. Ne, jaz se hecam. Zdrav sem doma, vse štima, tako da Katarina se pa tudi ne bo poškodvala. Ta stvar je zelo priporočljiva za vse študente, res ni draga, je pa zelo kalorična, tako da se konkretno naješ tudi punce, ki pazite samo na postavo, če se boste kdaj pregrešile, nič za to, lahko kar dava gret. Moramo paziti, da ne bo prišlo do kakšne požara, ker če ne bomo imeli še intervencijo danes.
vendar nič za to, smo tudi zato na Jumbusu usposobljeni. Evo, to se zdaj gre. Koliko paradižnikov si pa narezala noter? Ene, pet sem jih narezala. Pet paradižnikov. In kava pa sedaj naprej naredila? Bo mačkan pomešala, pa počakala, da se popečejo. Zraven bova dala mačkan soli. To je sol s čilijem, si rekla, ne? Ja. Kako pa narediš to sol s čilijem? Oziroma, kako tvoja sestrična naredi to sol? Čist preprost, doma zgoji čilije, potem jih pa da v en kozarč, nareže, da zraven sol in to je to. Jaz mislim, da je že pripravljen, da bova dala jajčka doter, pa da malo skladiva tole. Ok, se pravi, ne, ti kar prepuščam delo z jajčki. Vidim, da ti to kar gre. Se pravi, zdaj bova dva kurja jajčka, ne od petelina, ampak od kure, bova dala noter, bova to naredila. Ti pa kar meši. Evo, kako rokažete, ženske imajo zmeri zadnjo besedo, tako da itak ne upam se sploh pritožvati. Zaenkrat kar v redu zgleda, ne moram reči, da zaenkrat sva res master šef, tako da mi to kar v redu deluje. In Katarina, kako ti je kaj všeč pri nas? Pa je super, je. Koliko pa stane, recimo, tale obrok, ki sva ga midva zdaj naredila oziroma ga delava, koliko približno stane, da vejo naši gledalci? Pa tako, če kupite mocarelo na znižanju, potem jaz mislim, da pride tako ene 3 evre, bi rekla, 3-4 evre. Če pa pokličete v naslednjih 5 minutah, pa dobite tudi paradižni gratis. Naprimer, naj mislim, malo reklamiramo še reklame, ampak treba. Ok, mi smo zdaj prišli do nekak skoraj zaključka. Jajčka so popečena, mešana z paradižnikom, kaj pa zdaj še dodala? Zdaj bova pa samo še malo mocarele dala noter za svežino. Za svežino malo mocarelce. Odlično ti tole gre. Pazi, da sem že rezala. V redu bo. Odlično. Evo, in to vas zdaj verjetno premešala. Drugače pa priporočam vam, nama danes ni zneslo, vendar če imate doma ponu, delajte to na ponvi. Mi da vam bova na koncu vseeno pokazala najin prečudoviti izdelek, tudi probala ga bova, tako da boste videli, da je dejansko užiten. Res, mislim, zelo malo časa rabimo, da pripravimo ta izdelek in meni zgleda res vrhunsko. Si končala, Katarina? Ja, boš probal. Bom probal, z veseljem. Evo, takole malo... Jaz boljšega obroka še nisem jedel, boš ti probala? Mislim, da bova kmalo dobila kakšno povabilo, kakšno kuharsko vdajo. Odlično, ne? V glavnem, če bi radi to naredili res še enkrat, rabite jajca, domača, seveda, moramo tudi malo na zdravje gledati, domač paradižnik, malce soli s čiljem, lahko je tudi normalna sol, to čist po želji, in mozzarella, če hočete dodati to piko na i. Midva se počasi poslavljava, tako da z vami so bila Katarina in Matic. Pa se vidimo drugi mesec v kuhini. Čau! Ja! Jumbus ima nove starešine. Mislim, da je čas, da te nove testiramo, če so pripravljeni za sprejem v ekipo. Stoj mirno! Ja, gospod Matic, gospod! Maj, junij, september, avgust! Si igriv? Pojdi se igrat! Katarina, si športno dobro pripravljena? Dokaži to! Gremo! Opa, pa, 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 pa! Kaj je to? Se bo delala sklica, kaj? Hitreje, pokaži mi tvojo zabavno faco! Dajmo, dajmo! To mi je zabavna faca, rekel sem, pokaži mi zabavno faco! 64! Ali se zabavaš? Ja se, gospod! Pokaži mi zabavno faco! Portret danes malo drugače. Skupinski portret. Saj so člani Rotary kluba Medvode tudi letos, že tradicionalno 11. zapored podelili priznanja 13 učenkam in učencem iz vseh osnovnih šol v občini Medvode, ki ustrezajo posebnim kriterijem. Ti ne temeljijo toliko na šolskem uspehu in znanju, ampak na kvalitetah pomembnih za dobro socialno življenje.
In nagrajenci letos so... Benjamin Nahtigal je izjemno uspešen plavalec in odličen učenec. Prijazen, srčen in pripravljen pomagati sošolcem. Do učiteljev ima zelo spoštujoč odnos. Pri pouku aktivno sodeluje in bogati šolsko skupnost svojo razgledanostjo in iskrivostjo. Nika Govekar je izjemno marljiva in uspešna učenka. Izstopa svojo prijaznostjo in toplino do sošolcev in učiteljev. V razredni skupnosti je priljubljena in takoj pripravljena pomagati. Poleg tega uspešno trenira atletiko. Zala Koželj izstopa svojo pripravljenostjo in trudom, ki ga vlaga v učenje. Odlikuje njena delavnost, učna odličnost in izjemno spoštljiv odnos do učiteljev. Kljub učnim oviram in individualiziranem učnem načrtu uspešno gradi svoj učni uspeh. Taja Malnar je dobra učenka, vedno pripravljena pomagati sošolcem, s svojim vedenjem ugodno vpliva na razredno klimo, je aktivna tabornica, uspešno sodeluje na likovnih in literarnih natečajih ter igra kitaro. Je članica Kut Pirniče, kjer igra v večjih predstavah, med drugim tudi v dobrodelni predstavi Med zvezdami. Tija Jagrič je vzorna učenka, ki je vedno pripravljena pomagati sošolcem, je uspešna plesalka in se udeležuje državnih in mednarodnih tekmovanj. Je iskrena in srčna. Sodeluje tudi na prireditvah, angleški in slovenski bralni znački in različnih šolskih tekmovanjih. Erika Luštrik je odlična učenka, z velikim srcem, iskrena in prijazna, vedno pripravljena pomagati in sodelovati. Prizadeva si za dobre prijateljske odnose med sošolci in aktivno bodri in pomaga šibkejši. Sodeluje pri angleški in slovenski bralni znački. Jakob, Klemen, Lovro in Mirjam Kavčic so se na osnovno šolo Medvode vpisali v minulem šolskem letu. Gre za četvorčke, ki predstavljajo edinstvenost v splošnem okolju, a so kljub podobnosti vsak na svoj način prepoznavni. Odlikuje jih predvsem pozitiven odnos do življenja, iskrenost, poštenje, resnicoljubnost, pomoč sočloveku, samostojnost in vestnost ter učinkovito delo tako na šolskih kot na interesnih področjih. Vsi štirje so se odlično izkazali na različnih učnih področjih, športnih tekmovanjih in glasbi. Njihova izjemnost pa se zelo izkazuje v krogu sovrstnikov, saj delujejo kot pozitivno jedro, a se ob tem ne izpostavljajo na zvrh. So prijetni sogovorniki, zanesljivi pri zaupanih nalogah, veseli, prijazni in radoživi učenci. Maruša Bergant je prijazna, velikodušna in dobrosrčna, aktivna, odzivna, pozitivno naravnana. Sošolcem pomaga pri nalogah in učenju, v šoli je zelo uspešna, pri pouku prizadevna in odgovorna. Udeležuje se tudi različnih tekmovanj. Veselijo jo jahanje, odbojka, rada pa ima živali, je aktivna tabornica. Maša Kalan se rada veliko smeje, je prijazna in zabavna, rada priskoči na pomoč, sošolcem razloži težko snov, pomaga reševati naloge in druge stiske. Je aktivna in odgovorna pri delu v skupini. V šoli je zelo uspešna, udeležuje se tudi različnih tekmovanj. Veselijo jo tudi jeziki in odkrivanje sveta. Matic Bitenc Babnik je prijazen, razumen, spoštljiv in komunikativen. Rad se druži, je pozitivno naravnan in do sošolcev pristopa tudi z dobrimi nasveti. V šoli je zelo uspešen, pri pouku in interesnih dejavnostih prizadeven in odgovoren. Pri skupinskem delu pa sodelovalno naravnan. Ukvarja se s konstruktorstvom in modelarstvom. Udeležuje se različnih tekmovanj, veselijo pa ga tudi računalniške igre. Devetošolci zbirajo, kam se bodo vpisali, osnošolci se hodijo na informativne dneve, razmišljajo, kam bi naslednje leto se vpisali in ena izmed
zanimivih izbir in pa uporabnih je prav gotovo tudi srednja šola za zdravstvo in pa kozmetični tehnik. Priporočena bi vsem, tako puncam, kot pa tudi kakšnim fantom. To ni pač punca, ki je rezervirana, ne, šola, ki je rezervirana za punce. Vsem, ki jih zanima, ki imajo občutek za sočloveka, ki so natančni, ki dajo veliko na estetiko, na dobre medsebojne odnose, ker biti kozmetičarka je v bistvu zelo široko področje. Ne? Lahko se ukvarjate z nohti, lahko se posvečate z ličenju, lahko masažam. Masaž je tudi toliko vrst, od športnih masaž do protibolečinskih, sprostitvenih, masaže za oblikovanje telesa. Tako da potem imamo, kaj imamo še, depilacije so zelo aktualne, limfne drenaže, to so stvari, ki so zelo dobro bitne za človeka oziroma za stranko. Tako da kar pogumno. Je tudi zanimiva šola, ker je veliko praktičnega dela. Že v sami šoli, kot se jaz spominjam, smo imeli svoje prostore kot kozmetične salone, kjer smo se potem učili. Nekatere modele so nam priskrbelo šol, nekatere smo pa pač sami za svoje prijatelje, sorodnike pripeljali, pa smo se na njih učili. To je tudi čar mojega poklica, da v bistvu en dan ni enak drugemu. To je pač stvar, ki meni, moji osebnosti zelo ustreza. Glede na to, da imam tako stranke naročene v domačem salonu, kot tudi na terenu jih jaz obiščem, si potem pač tako tudi razdelim delovni teden. Če je le mogoče, si dva dneva organiziram tako, da obiščem stranke na terenu, ostale dni pa pač delam doma. Velika prednost tega je tudi, da se lahko časovno prilagodim strankam, recimo nekatere stranke, z veseljem pridejo zjutraj že pred službo na nego. Ali pa masaža, pa še večinoma zvečer, pridejo pozno zvečer, potem se pa doma samo še v posteljo zleknejo in zaključijo čudovit dan. Tako da, masaža stopal v bistvu lahko vpliva na absolutno počutje celotnega telesa. Ko pritiskamo na določene točke na stopalu, se lahko zgodi, da bomo čutili odziv čist nekje na telesu, v želodcu, v rami, lahko se nam bojo začele solziti oči. To so pač te točke, ki so povezane z našim telesom. Zato pa po opravljeni masaži je stranka sproščena, nekatere so zelo raznežene, nekatere gre na jog. To so vsa občutki, ki so dovoljeni po masaži stopala oziroma zaželjeni. Meni je recimo posebno zadovoljstvo, da je ta poklic uvrščen tudi med obrtniške poklice, da smo obrtniki, kozmetičari smo v bistvu obrtniki. To me navdaja z eno tako posebnim ponosom, da spadamo med tiste poklice, ki s svojim znanjem, svojim delom doprinesemo k ugodju tako družbe, kot pa tudi k svojemu razvoju. Tako da meni osebno to zelo veliko pomeni, da sem obrtnik. Je pa zanimivo, zdaj trenutno so zelo moderni tetovatorji. In če želiš biti tetovator, moraš imeti poklicno šolo oziroma pač kozmetično šolo. Tako da v bistvu, ja, sama izobrazba mi omogoča, da bi bila jaz tudi tetovator, ampak žal nimam toliko smisla za tetovaže, ja. Prej, ko smo se pogovarjali za koga, ne, kdo so moje stranke. Zelo zanimiv segment mojih strank so tudi športniki, ki imajo veliko težav s stopali. To so tekači, smučarji, planinci, ki imajo razne otiščance. Nedolgo nazaj sem imela, to se lahko zgodi tudi komu drugemu, no, ni treba, da je ravno športnik. Ko pride pod pljudba oziroma kri pod noht, imamo eno izmed brusov, je tudi temu namenjen, da se v bistvu nohtek prevrta, kri steče ven in s tem preprečimo, da bi bilo spodaj črnica oziroma da bi bil črn noht in da bi noht odstopil.
marsikdo rabi mesece ali pa celo leta, da se oglasi. Ja. In to je treba spoštovati. In to je bil en izmed mojih konceptov salona, preden sem ga odprla, da bi ljudje, ki bi se pri meni oglasili, da bi se oglasili z veseljem, brez predsodkov, tudi vsi tisti, ki niso. Zato, ker vsi zelo je razširjeno mnenje, da kozmetični salon je pa za tiste, ki so že lepi in ki bi bili radi še bolj lepi. Vsi smo lepi in kozmetični saloni so za vse, ne samo za tiste, a ne, izbrance. No, evo, to počakamo, da se posuši, pa smo. Živjo, sem Ana Lucija, stara sem 17 let, prihajam iz Žlep pri Medvodah in hodim na škofijsko klasično gimnazijo. Kudelaja, Pepko, Mika, Tane, Lidje, Tačko, da. Petja sem začela pri, ne vem, pri 3 letih. Ne vem, že kot mehna sem zelo rada pila. No, potem sem pa v kakšnih pevskih zborih, ne vem, mladinski, še prej otroški, ne vem, v šoli, v cerkvi. Tako, pa sem pa, ko sem prišla naprej na gimnazijo, sem pa zdaj v zboru, v dekliškem zboru svetega Stanislava. In je toliko bolj intenzivno zdaj to petje. Ja, v bistvu se mi zdi, da je to, no, da sem naredila svoj avtorski komad. Besedilo pa glasbo s pomočjo mentorja, no, me je on spodbujal. Pa ne vem, kakšni glasbeni dosežki z violino, sicer nek ne vem kaj, ampak tako, kakšni koncerti ali pa... Ja, že to, da sem naredila glasbeno šolo, da sem ustrajala, mislim, se mi bo zelo veselje. Je tako, misli, da je dobro, no. V bistvu ta povod za snemanje in vse to, da se je naprej dogajal, je bila ta glasbena olimpijada. In je bil mentor v bistvu tako navdušen, da smo pa naprej snemali. Sicer nisem bila jaz nekaj velik za to, no. Sem tako rada sama pela in v zboru. Ne, da bi se neki flis postavljala, ampak ja, je bil tako navdušen, da smo mogli pesniti, tako da ja. Ja ne vem, se mi zdi neki v tebi se prebudi nek tak čud, da bi dal še iz sebe, da pač da ne pojaš in ne igraš samo od drugih, ampak da daš tudi to iz sebe, izliješ na papir, ne vem, tako no. Da imaš nekaj svojega tudi, da ti ostane nekaj. Na svetu je vse več ljudi, ki bi želeli si, da jutrišnji dan za vse postal boljši bi. Krivični, brezobzirni, vase zagledani, izgubljeni so preteklosti, zato potrudi. Bo vse se začne. Just say thank you, hvala, danke, merci. Svet takoj se lepši zdi. Deli na smehe, objeme srca in zapoj si. Šalala. Če vsak se potrudi, deli pozitivo, bo manj žalosti, boleči. Poslušam hvaležen in žareva ljubezen in bodi brez skrbi. Zato potrudi se, ker s tabo vse se začne. Vem, mogoče to, ta prva izkušnja s tem, kako se snema sploh in kako se potem to oblikuje vse skupaj, zvoki in inštrumenti in vse. To je bilo kar zanimiva izkušnja, no.
S pisanjem ja, ampak se snemati pa ne vem, bom videla, kakor bo. Nimam prav ne vem kakšnih posebnih načrtov. Zdaj z glasbo lahko bi to povedala še, da ta zbor na gimnaziji je v bistvu kar uspešen. Gremo zdaj poleti gremo v Barcelono na svetovni zborovski simpozij. Je tako kar zanimivo. No. Tudi veliko pripravamo, veliko pevskih vikendov, veliko pevskih vaj. In je tako, no, super je pet, da je vsak danjem življenju to prisotno petje in glasba. Že to, no, bili smo zbrani izmed vseh zborov na svetu. Mislim, da je nam 20 zborov je bilo zbrani. In se mi zdi, da je kot neke vrste tekmovanja. Bolj tako, no, da se predstav zbor v širši publiki. V zboru pa je malt ena, razdeljena smo v 4 glasove, to je ta drugi najnižji. Pojem pa v bistvu vse, ne vem, kar mi pač srce poželi, ne vem, tako, res vse. Ne bodi kot drugi od Ditke, oziroma besedilo je napisal, upam, da sem vam zdaj zmotila, Feri Lanšček. Ja, je. Feri Lanšček je napisal to pesem. Sem v bistvu posnila zraven tega avtorskega komada, ker sem to pesem sem pa že prej na, na glasbeni olimpijadi v Ljubljani. Sem to pesem zapela in zaradi tega, ker sem bila tudi dosti visok, mislim, vse točke sem dobila in je bil pol ta mentor moj čisto navdušen in pa je rekel, da bi še to posnel. In ja, tako je nastal ta cover. Ta tretja pesem, Anna Forever, je pa napisal Feri Lanšček. Oglasbil je pa en drug, tako da je pol Feri Lanšček mene prosil, če bi to zapela. In smo pa, mislim, prosil, mi je ponudil in potem smo skupaj zapeli, posneli to, ja. Ja, v bistvu pred nastopi se seveda najprej pojemo, ne, zborom. Potem pa tako ta naša zborovodkinja je ful fajn in nas ful dobro motivira. In tudi take kakšne sprostitvene vaje, ne vem, tri vdihi. Za sproščenost, za zbranost in pa za točno intonacijo, ja. Tako da ja, ne vem, tako, take priprave. Ja, v bistvu violino sem, pač 8 let sem naredila in sem igrala tudi v godalnem orkestru in simfoničnem orkestru, tako da je tudi taka izkušnja zanimiva. Smo tudi, ne vem, malo potovali, smo šli v Kotor, Črnogoro, pa tako kakšna taka, take zamenjave, pa tako, tako da je kar zanimivo. V prostem času tudi zelo rada športam.
trenirala sem tek na smečeh tudi. Tako da lih danes sem iz počitniškega varstva otrok. Je bilo fuluštan. Tako no, kar pride, je veliko stvari. Ne vem, tudi kitaro se učim. Ne vem, imam tudi veliko bratov in sester z doma, imam zelo rada otroke, tako da, ne vem, merkam otroke. Potem kakšni poletni oratori, ne vem, kar je, vse živa. V bistvu nimam nekih ful načrtov še, drugačno pa, ne vem, mame zanima fizioterapija, tudi babištvo. Ne vem, čist tako, puščam odprt, imam še nekaj časa, tako da se bom še odločila, kaj. Da bi se pa sama opisala, ne vem, imam zelo rada glasbo, probam čim bolj uživati to življenje, ker je res prekrasno. Probam izkoristiti vse, kar mi je dan, ne vem, tako. V bistvu jaz sem ful taka, da se ne moram za nič odločiti, da mi je vse ful dober, da vsem uživam in da mi je vse v veselje, tako da ne vem, res vse mi je ful dober. Ok, fizična pripravljenost naših članov novih je v redu. V redu, v redu. Igrivost je v redu. Tudi. Inteligentnost je v redu. Ok, v redu, ne jim bo v redu. Ampak, kaj pa nismo videli? Njihovi stopal. Dejansko. To je ful pomembno. Zdaj so spomladanski in poletni časi se pripravljajo in... Kuk ima ta... A, v redu je, dober je, v redu. Kupra številko noge. 42. V redu. Narediti za 60. V redu. V redu je. Sprejeta.